Ni lahko biti trener Olimpije v teh dneh, tokrat točka, je to dober izplen ali nezadovoljstvo? Pa dobro, Domžale su odličan tim. Domžale u ovom delu prvenstva u 5 utakmica. Domžale so odlična ekipa. V tem drugem delu prvenstva so imeli na 5 tekmah 3 zmage, remi in samo 1 poraz. In to najbolje govori o njihovi kvaliteti. Nam je bila to izjemno težka tekma po zelo napornem ritmu. Bilo je zelo pomembno ne izgubiti in to nam je tudi uspelo. Skušali smo zmagati, ampak mi imamo ves čas isti problem in to je problem napadalcev. V napadu nimamo dovolj kvalitete, da bi izkoristili tisto, kar igralci pripravijo na sredini igrišča. Ampak vseeno stvar je bila danes v redu. Naprave do tih posljednjih 20-25 metara. Ali sve u svemu je dobro. Sedaj sledijo tekme pravzaprav zelo na gosto. Kako se pripraviti in kako dokončati sezono, v kateri je najbrž Evropa že izgubljena? Pa dobro, mi imamo od prvog dana smo imali jedan cilj, a to je da probamo u kupu da uradimo nešto i sa malo više sreće možda smo i mogli, iako je to gotovo bila nemoguća misija. Mi imamo od prvega dneva en sam cilj, to je bil pokal, da tam naredimo nekaj dobrega. To nam ni uspelo, ampak imeli smo zares kvalitetnega nasprotnika, ampak sreče ni bilo. Glede na to, kar so igralci pokazali, smo bili izjemno blizu. Drugi cilj pa je bil ta, da Olimpija igra nekoliko bolj resen nogomet. Mislim, da Olimpija v tem momentu igra precej dobro, nas nihče ni nadigral, nihče od nas ni bil boljši, nas pa muči ta problem realizacije. To je v prvi vrsti problem Šporarja, ki je poškodovan, in tudi Omladiča, ki še vedno vleče poškodbo. Ampak on mora igrati. Brez njega ne moremo igrati, tako da mi bomo skušali čim bolje odigrati preostale tekme, igrati bolje iz tekme v tekmo. Upam pa, da se bo prenehala smola s poškodbami, saj imamo ves čas več poškodovanih nogometašev. Upam, da bo s tem bolje in tako nam bo veliko lažje. Se desilo da se povredi, da svi imaju povređene članke. To je 4 igrača ne igraju već mjesec dana zbog članka. Nadam se da će to biti bolje i da će nam onda biti lakše. Tokrat še ena v nizu tekem, kjer niste bili ravno prepričljivi na koncu točka, biti zadovoljen ali ne? Pa tako bom rekel, glede na prikazano je rezultat realen. Nismo si mogoče pripravili neke konkretne priložnosti, neki pol priložnosti je bilo, neki udarce na gol. Moramo tudi povedati, da je tudi gost imel nekaj udarcev na gol, tako da je rezultat realen na koncu. Ne moramo se izogniti dogajanja okoli kluba, kajti tudi na koncu so navijači pripravili nekaj vzklikov proti trenerju in pa tudi proti predsedniku. Kako doživljate to igralci in kako diha garderoba? Pa tako bom povedal, da se igralci poskušamo čim manj osredotočiti na takšne zadeve, poskušamo dati kar se da največ na igrišču, nočemo se ukvarjati, kar ni naša stvar, ne, ampak definitivno tudi vsakega igralca posebej nekaj takega zadane, ne, in upam, da se bojo stvari uredili na bolje v prihodnje. Še eno v nizu tekem, tokrat nasprotnik Olimpija, točka, biti zadovoljen ali ne? Po vsebini, ja, potem, kar smo prikazali, predvsem v pripravi napada in zaključevanju napadov, je bilo premalo z naše strani, da bi lahko razmišljali o dodatnih točkah. Tako da kvalitetno smo se branili, vzamemo piko na gostovanju, nadaljujemo niz neporaženosti, v vsakem primeru bomo odšli zadovoljni. Smo si pa seveda želeli malce več prikazati v ofenzivni igri, ampak Olimpija že nekaj časa kaže tak obraz, ki nasprotniku ne dovoli prav veliko priložnosti in tukaj na Stožicah bo prav vsakemu težko. Tako da zadovoljni z remijo, ampak z občutkom, da bi morali v nekem momentu nekaj več pokazati. Priložnosti bo veliko, sedaj si sledi niz tekem, sreda, sobota. Domžale imajo širok kader, bo to prednost? Ja, širok, razmeroma širok. Imeli smo težave, ker smo izgubili par igralcev za daljše obdobje, tako da izkoriščamo vse rezerve, ki jih imamo in jih bomo mogli v tem zgoščenem ciklusu. Je pa veliko veselje, da se lahko na prav vsakega igralca obrnemo in mu zaupamo, kajti so vsi pripravljeni, da nastopajo in da pomagajo tej ekipi. Tako da sem prepričan, da to homogenost znotraj kadra nam bo pripomogla k rezultatu. Tokrat gostovanje v Ljubljani vedno nekakšen dodaten naboj, na koncu pa ste iztržili točko. Ja,
Jaz mislim, da naboja pred to tekmo sigurno ni manjkalo. Je pa res, da je bila tekma zaspana z obeh strani. Mislim, da točka prav realen rezultat in lahko smo na koncu oboji zadovoljni s piko. Sedaj za igralce pravzaprav tisti prijetnejši del, ko bo manj treningov in več tekem, hkrati pa je tudi napor in odgovornost, ko se lahko hitro pospnete na lestvici gor ali pa padete tudi proti mestom navzdol. Ja, zdaj bo prišla na izraz ta naša pripravljenost. Jaz mislim, da se moramo zdaj dobro spočiti, da v sredo gremo z Mariborom na polno in res je, kot ste rekel, zdaj bo odločalo, ali se bomo dvignili ali padli v teh naslednjih tekmah. To je to. Hvala lepa. Srečno. To je to. Hvala ti.